Jo, ja z garderoby to samo. Torej, ko je Adrija, kdor me ne pozna, uradno mi je ime Darinko Kore, slišim pa Nelly Jazz. Pred kakim letom sem za kazen dobil neodgovorno, a prijetno nalog. Skrbeti za zadrževanje konstruktivnega kaosa, afrikancije in anarhije v redništvu edinjeno oziroma v neredništvu, edinega preostalega redno izkajajočega humorno-satiričnega medika pri nas. Toto listni, ki se bo potrudili stati in obstati, seveda od nadaljnje podpori večera našega pravnega cajnika. No, kot se za tako priložnost podobi, pa naj dredično prireditev uradno odpre direktor četrto večer v Gršku. Drage dame, obsedeni gosti, pravi, da je tvoj soživljenje in da je satira, da bi bila vpadljiva vpadljiva humorja, še dodatno zasadila življenje na nek prefinjen posebni način. Verjetno, ko ste se strinjali z mano, da je v Sloveniji satire, še posebej politične satire, dokaj malo ali pa premalo. Pravzaprav je večer od tega list, mislim, da ne redkih, če ne dnim, mesečnih satirnih, oziroma tednih. Tudi to se bo destinili, da politika se kako vrtljiva na nas, se nas dotika, pa če hočemo ali ne, na nas ustvarja posebno napetost. Humor je najboljši del za sestavljanje te napetosti. Prav zato, če se tisti hiši večer, ene najboljši belijski hiši v Sloveniji, politični satiro, da redko v obliku humorja gojimo in jo predajamo javnosti. Tukaj lahko obljubim, da bo večer toti list, ki smo ga in ga bomo vam rocem, še naprej, vsak četrtek postavljali svežega in bodo lahko še bolj začinjeni. Dragi ljubitelji humorja, satire, slavnih, neslavnih šal, dragi gostje, dobrodošli na 70. obletnici totega lista. Hvala lepa. Baba, to je koliko sporega, pa ne, da je za okolju reč, pa ni preveč. Kako je on zdravo pride, kuhaj od pol reku sami, pa jo strat, pa jo tebe, pa jo nekaj. Pa pa unga gledaš, pa za kuha pa uno, pa mene na pogledaš, pa kol mu da lečeš, da me imaš letja, kuha pa humor, dejte vam kurem, če te vam leta, pa moram lahat, ja, pa nis neč pozoren, pa neč un je pa tak, pa pri nas imamo pa tak, un malo pa vse zrihtan, ja pa vozi ga kuči, pa ga maj narad nam izpačka, pa nis je to bolj tak. Vse, koliko je včasih prišli iz Prištine, pa jamra, koliko je tla slovo, ja pa doj mi! Ja, to je lihko. Pa je, pa pa nisi, pa jaz pa tam na ligam, pa sem pa te pa sanal, da se skrpja. Pa si jo pa zanču bez zofan, sem dam pa šukrstu mati. Ko bo vam, da si kar naprej leto? Naprav nimam besed, sem djel nekaj, pa tam ustane tudi. Ustavno čisto dobro večer. Težko je začeti po takšnom vodu. Srga! Ste docoji zbrani u tej dvorani s preprostim razlogom, ker će mi ni ne bi zbrani i ono čitali da ste rastresli. Nova plošća, zvoram kredit, prosim. Ješto ti rad lepo počavio. Kaj ti imam let za Brusel? Hvala lepa.
Yeah.